ti iz točke nič, ko ti startaš na izhodišču, pa gledaš gol vrh, pa si misliš, kam moram zdaj iti, in čez dve urci si ti tam gor in gledaš dol, pa si rečeš, kam gremo pa zdaj. In to je meni to. Drage tekačice in tekači, juhu, spet smo skupaj, tole že 8 epizoda podcasta za Gred za tek. Moje ime je Marko Roblek in vas tudi tokrat popeljem v prelesti teka, ampak najprej se ogrejmo, potem pa vas za šport vsak dan navdušim za našim gostom, ki se baje že ogreva. Jaz priznam, sem kar malo trujen, tale sezona je bila očitno dolga in se je mojemu telesu zazdelo, da je potrebno malo počit, kar se vsekakor spodobi. Po drugi strani pa je tudi res, da je pred nami zadnji novembrski vikend in kot kaže tudi zadnji, ko bo vreme še primerno, da se tekaško izživite, tako da tudi mene mika, da ga ne bi čisto zanemaril. Virtualno bi kaj? V domačih logih lahko pristopite k študentskemu teku na grad, to je 2,5 km dolg virtualen tek, ki traja kar do konca leta, tako da to zmorete. Če ste na Bledu, skočite na blejski razgledni trail, še vedno je lahko, še vedno je odprt. Verjamem, da bomo tudi čez zimo potem pripravili kakšno različico. Še zmeraj pa lahko trailirate tudi na Alpe Adria Trail Cupu. Od tujih logov vas na maraton ali krajše razdalje vabijo še zmeraj na Cipru, lahko pa se priključite tudi znanemu beograjskemu maratonu, ki je ta trenutek virtualen. Ja, virtualnih dirk imate že poln kufer. Kdaj bomo tekli zares na pravih dirkah, sprašujete? Ja, recimo da 2021, ja? Če ne prej, v drugi polovici leta, jaz mislim, da to ne zveni preoptimistično. V zanosu in žaru sem se zato par dni nazaj prijavil v žreb na berlinskem maratonu za konec septembra in da vidimo, če imam v bistvu dvojno srečo. Najprej me morajo seveda izžrebati, potem moram pa seveda tudi po koncu te korone prijeti do tja. Tako da Berlin je eden izmed 6 majorsov, to veste. Fun fact te epizode se mi je pokazal, ko sem preveril datume še ostalih 5 visoko zvenečih dirk v tej maratonski druščini in paste tole. 5 od 6 največjih dirk v letu 2021 se bo izvedlo v 6 jesenskih tednih med koncem septembra in začetkom novembra. Zdaj pa Boston še nima datuma, velika verjetnost je, da bo ali umeščen kar vmes nekam, oktobra, ali pa septembra, kot je bil letos planiran. To pomeni, da 6 maratonskih zvezdic boste lahko naredili v kosu v manj kot 2 mesecih. Če ste seveda sposobni vsak teden narediti maraton, ampak to je pri tem projektu seveda še najmanjši problem. Večji so seveda čas, finance in nenazadnje kvalifikacijski časi. Saj za Boston ni moč se kvalificirati brez hitrega časa, že pred tem pomaga pa ta čas tudi pri vseh ostalih dirkah. Tako da sigurno me zanima, bo kak fanatik ekscentrik, ki se bo takega podviga lotil v 2021 in ga tudi izpeljal. Jaz pa nisem edini, seveda bi ga, ampak se veste, človeka mečken cajt baše. Tule bi vzela idealen en oglasni blok, ampak zaenkrat še nimam oglaševalcev. Vink, vink. Tako da se pa moram zahvaliti vsem, ki me podpirate, vsem, ki ste že donirali. Hvala, hvala. Res sem hvaležen in vabljen tudi vsi ostali. Na paypal.me/zagredzatek lahko prispevate kak evro za delovanje tega kanala, lahko me tudi kliknete, pa se drugače zmenimo. Vsekakor pa vabljeni, da se na kanal naročite, ga delite, všečkate objave in mi daste s tem pač dodaten zagon za pripravo še bolj zanimih vsebin pa novih oddaj, če vem, da jih delam tudi za vse vas, za gretih, za podcastanje. Znanost tedna, jasno, marsikdo, ki me pozna, ve, da sem bil pred leti velik navdušenec nad paleo
in tudi low carb prehranskim režimom. No, znanost je v tistih časih tudi špekulirala, da bi brško ne na maščobe, tudi športniki in celo tekači, dolgoprogaši, lažje funkcionirali in tekli dlje in bolje. Sam sem na sebi marsikaj testiral, tudi veliko funkcioniral in tekel na maščobe in mi je to kar ustrezalo, ampak znanost je od takrat napredovala in naredila precej kliničnih študij, marsikaj od tistega, kar smo takrat tudi znanstveno podlago verjeli, je zdaj ovrženo. Ravno pred kratkim sem prebral v eni avstralski študiji, ki je bila po 4 letih ponovljena, že prvič, že 2016, pa je na več visoko treniranih športnikih, ki so se podvrgli visoko maščobnemu low carb high fat protokolu, po nekaj tednih ugotavljala, ali so na te maščobe bolje prilagojeni, to so ugotovili, da pač so, in kako potem s to prilagoditvijo na maščobno prehrano funkcionirajo v športu. Tu pa je bila razlika potem v primerjavi s hidratniki, s tistimi, ki so pač jedli več veliko hidratov izrazita. Medtem, ko so maščobniki sicer bistveno bolje začeli izrabljati telesno maščobo tudi za gorivo med tekom, pa so ob tem žali bog porabljali bistveno več kisika, kar je na koncu rezultiralo seveda v slabših časih, v slabših dosežkih na cilju. Torej, če ste rekreativec in vam visoko maščobna prehrana ustreza, meni iz tistih časov še vedno ustreza recimo teči na tešče, tudi brez sladkorja in tako naprej. Odrekanje ugljikovim hidratom to zadevno rekreativcem ne more ravno veliko škoditi, če pa ste malo bolj ambiciozen, dolgoprogaš, tekač, športnik, pa odrekanje ugljikovim hidratom in visoko maščobna prehrana najbrž ni najboljša izbira, če hočete pač rezultate izboljšati. Knjige tedna ta vikend ne bom priporočil, pač pa bom priporočil revijo tedna. Če še nimate jubilejne 50. številke revije tekač.si, res, ne vem, kje živite, ne, mogoče v jami, da se jo dobiti ne samo na klasičnih prodajnih mestih, tudi po pošti vam jo pošljajo, tako da hiter jo naročite, če jo še nimate, hiter po njo. Splača se jo imeti zaradi tega, ker je v 50. številki narejen pregled celotne zgodovine revije Tekač, vseh 8 let in pol na en način je vključenih notri, hkrati pa ponudi še cel kup super vsebin, intervjujev, kolumen, pač vsega tistega, brez česar današnji sodobni tekač pač ne more. Tako da zdaj pa moj gost že tamle maha, očitno je ogret in pripravljen. Tokrat sem namreč povabil prav posebnega, izkušenega gosta, znanega radica, producenta videovsebine, stradnika, vlogerja, moderatorja, preditu, vsestranskega športnika, katerega moto je šport vsak dan, hashtag, moža, fotra, večnega romantika, jasno, in seveda influencerja. Dame, pripravite robčke, gospodje, popravite si brke, z mano je Uroš Bitenc. Uroš Bitenc, živjo, kako si kaj? Zdravo, zelo dobro. Me to zares vprašaš ali tako pač, ej, kako si kaj? Ne, nekako moram začeti pa prebiti leta, ne, zato da tisti, ki se zdaj le vozijo v službo, po mojem uvodu ne zaspijo. Predstavil sem te že na dolgo in široko, gospod influencer, vem, da si zelo zaposlen, hvala, ker si vzel čas za tole. Veseljem. No, super, evo, ponavad goste sicer najprej vprašam, če so tisti dan že kaj tekli, te bom vprašal, če si danes že kaj negoval svojo brado. Mal sem se počuhljal, bil sem v službi že danes v pisarni, ampak tekel pa še nisem. Še zdaj imam priložnost, ker sta šle moje dve punci malo na sprehod, da imamo mi dva mir, in če bo dosti hitro zaključila, bom imel še to priložnost, da ga še teče. Na koncu si mu še očital ti kvaliteten čas za rekreacijo. Kradem s tem le pogovorom, jaz se tudi čoham že cel dopovdne oziroma popovdne tole brado, ker vem, da se z gospodom, ki se na brade spozna, danes dobim na pogovoru.
Pa mi je prišlo na misel, da si enkrat delal en skeč, ker si menda tako podoben turškemu zvezdniku Buraku. En skeč ste delali, kjer so za tabo letali s kamero in cel kup ljubljanskih sprehajalcev te zamenjali zanj in za tabo potem kriče letalo za avtogrami pa s fotkami. A je to drži? Kako je bilo s tistim? Ja, drži še pred kratkim, kakšen teden, dva nazaj sem mi ena na Instagramu pisala, da ima njena prijateljica rojstna, da je ful fejnica Kemela, če ji lahko čistitam, ne, in je zapalil, tako da to očitno še vedno je aktualno. In res, ja, smo naredili foro, to smo takrat na teni kar radi delali. Da takrat, ko je prišel v Ljubljano v BTC, smo mi najeli enega varnostnika, snemalc pa novinarka pa itak smo imeli z radija, ne. Varnostnika smo vzeli zato, da zadeva izgleda bolj pristna. Ne? Zdaj, če se samo jaz tam sprehajam, ok, pač to je samo en uraš, ne? Koliko imaš ti zraven neko tako avtoriteto, ne? Čakaj, kaj se pa tle dogaja? In pa sem malo govoril v angleščini in tako naprej se sprehajal. Pol pa rabiš samo enega. Enega, ki malo tako pogleda, pa malo nekaj reče, čakaj, to on? In ko pride, pol pa sam pridejo na polno in je bilo v momentu me je bilo že kar malo strah. Moram priznati, da pač nisem lih foš, kakšnemu Brad Pittu, Clooney in tako naprej, ker se ne more normalno sprehajati po ulicah, ker pač to je nerealno, koliko je to čuden feeling. Potem sem nas po varnostiki, ta pravi varnostiki, ven vrgal, ker smo pač uvirali zadevo in zadeva je bilo počas konc. Se pravi, če ti zmanjka vseh ostalih postavljih priložnosti, še zmer lahko hodeš po dekliščinah tega posta, ki nas manjka. Pa sploh ne bi bilo toliko slab denar, tako da sploh nisem se hecat. Ampak ja. Zdaj, posebej, po temle podcastu se bo cena še dvigala najbolj. Ker zdaj, čeprav dekliščine so prepovedane, spoštovane dame, sorči, ampak v 2021, ko se ta scena vrne, tudi... Nekaj imam feeling, da z maskom mogoče nisem več toliko podoben Kemelu. Ja, no. Ok, da bo, pusta to istočnico za kdaj drugič, pa za potem poslušalke in gledalke, ki bodo to pisali v komentarje, ja, da mogoče pa majco daš dol, pa si mu tudi podoben, ne, ja. Ampak gdaj ima nazaj k teku, da ne bova preveč zašla, cel kup vprašanj o teku imam, ampak ti delaš toliko preveč zanimivih stvari, da bom vedno skozi delal neke diture. Vseeno, letos si nekaj manj teku, ker si bil bolan, nisem imel korone, nekaj drugega, ampak še vseeno, tek je tvoj spremljevalec, bom rekel, čez sezono, ja? Absolutno je, zato ker pač rabaš nek ventil, da se sprostiš in tek je v bistvu res en tak najcenejši, najbolj enostaven šport. Ne. Sicer prej sem tudi rad zelo veliko kolesaril, ampak zdaj, odkar imam to malo, je mogoče za kolo ni več toliko časa, ker sem se treba oblečiti, pa za kolo res rabaš pol, sploh ker jaz imam pač cestno kolo, rabaš vsaj 2 uri, no, da narediš neki konkreten trening, če greš pa ti laufat, si pa lahko manj kot 1 uri že kar fajn zgonen, ne. Več, ko pa je, pa tam boljš. Ampak spet, greš lahko od doma, niti treba v noben fitness, kamorkol, greš od doma, se zlaufaš in je to. Iz tega stelišča je tek tako super. Ja, sem bil pa letos malo bolan, korona se mi izogiba, hvala Bogu, akva. Imel sem neko vnetje in sem prav, nisem smel nič športa, čist počivati in od takrat naprej se zelo kar malo spravljam in nimam neke motivacije. Sem poslušal prej podcast z Jerco, ne, da pač zdaj v času korone sta dve plati, tisti, ki so dobili zdaj še dodatno motivacijo in tisti, ki so izgubili. In zdaj občutek imam, da začel se mi tako, da sem ful več, ampak kar so nas pa zaprli občine, pa v komendi nimamo lih nekih velikih ribov, sem jaz malo izpadil zdaj iz tega, ne. Ker vsem mi pa bolj pristen mi je zadnje cajte gorski tek, ne vem zakaj. No, lih to sem te hodil vprašati, ko si omenil hribe. Če pogledam tvoj Instagram profila, ne, je hribovskih detajlov bistveno več kot cestnih. S komendi pa, če bi bile občine odprte, vendarle nisi tako daleč od, ne vem, Kamniško-Savinjskih Alp, tamle gor od Kamniških hribov, pa doma si v osnovi iz Tržiča, ker si pravim, s hribi si gor zrasel, pa pod hribi, pa na hribih najbrž. Zdaj mi je kar malo žal, da nisem več v Tržiču, ja, tako, prvič. Prvič ti je žal, no, evo, vidiš, saj, nekdo, ki je rekel, da mu je žal, da ni več v Tržiču, Tržič je lep. Na drugi strani Storžiča od mene, tako da vsi se lahko srečamo na Storžiču, če še ne veste, dragi Tržičani, vrh Storžiča je... Pol.
Ne pol pol, celo štiri občine se gor srečajo, Preddvor, Kranj, Tržič in Jezersko, tako da si Hudo. Lahko tam ja, na varne distanci mahamo na vrh Storžiča. Tako da jaz lahko grem na 2000, ti žal zdaj ne moreš, ampak ohrib je pa, kot si ne brš ugotovil, meni tudi vleče vedno bolj ohribe, tebe vleče, praviš zaradi tega, ker ne vem, je v manj časa možno narest več zase ali pa zaradi tega, ker je na vrhu lažje narest lepšo fotko pa lepši selfie, kaj je vzrok? Mislim, to zase niti ni to, mislim, pač ti lahko trening narediš, tudi zelo bi ga lahko telo sparenci naredil, pa bi bil čist dober trening zase, ne. Ampak bolj so in razglede in cela ta situacija, kako greš ti iz točke nič, ko ti štartaš na izhodišču, pa gledaš gol vrh, pa si misliš, what the fuck, ne, kam moram zdaj iti? In čez dve urci si ti tam gor in gledaš dol, pa si rečeš, kam gremo pa zdaj? In to je meni to. In tudi pač cela ta trail scena mi je tako the best, ker ti res v enem momentu gledaš razgled za naprej in si misliš, pa kje bomo, mi še to odgledi, tja pa šli, ker naenkrat si tam in gledaš za nazaj in se rečeš, wow, gremo še, ne? In meni to mi je tako dobro. Si mi se pa še nekaj spomnil, ko si prej omenil komendo, ne? Tudi mi imamo en kucelček, koseški hrib ali vrh, zmer pozabim, a je vrh ali hrib, nima veze. Lep razgled direkt nad Brnk, vidiš, pa Storžič in vse to. Sem pa v prvem lockdownu spomladi, ko sem nas zaprl v občine, sem si dal plan, da pretečem celotno občino po meji in je nanesel 26 kilometrov. Ampak sem malo jaz to zaračunal, se veš, 26 kilometrov, dobro, to nekje v enih treh urcah bi mogel, ne, končati. Okay. Nisem pa pomislil, to so brez potja. To ni... ja, ne. In sem vmes tok lazil, tok enih, ampak je bilo zabavno, sam nisem pa mogel pol dokončati, ker pač sem si tok jaz splaniral, da ja, se popovdan bom šel pa še kaj, bom imel dosti sajta, bom mesto zjutraj otekel pa vredil. Tako da sem vmes na polovici mogel iti čest. Tako da zelo mogoče imam šanso, da še drugo polovico odtečem. Aha, projekt, ki je ostal nedokončan, evo, imaš šanso. Pa ta vikend to nared, ker pol ba je bo, ne vem, sneg, pa dež, pa mrez, pa tako naprej. Ja, ja. Brez poti, torej. In vse, jaz sem isto gledal po svoji občini. V prvem lockdownu sem pretekl maraton v občini, ampak po cestah. Zdaj v drugem bi ga lahko tako kot ti po obodu oziroma po mejah, ampak se za to ne bom odločil, ker brez poti pa v naših koncih brško ne še več kot v vaših. Tako da imam še cel kup drugih planov, ampak če sem že pri hribih, jaz sem danes. Troc so imeli kulturni dan, mi smo si naredili malo fiz kulturni dan, pa sem jih res le vlekel na kucel gor, gledal dol v daljavo, pa mi prišlo na misel, da tista tvoja ena misel z enega intervjuja, ko si rekel, včasih sem hodil v hribe in sem tist izhodiščni čas na tabli, na dnu uporabil za orientacijo za gor in dol, danes pa pač ta čas, ne samo, da je čist za gor v redu, še kakšno minuto ali več moram prešteti, se pravi, zdaj hodiš v hribe z ženo in s hčerkico, kaj ne? Ja, zdaj sta malo, ja, in se zadeva mal zavlekla. Aha. Sicer prej, ko sem je še nosil v ruzo, ko je še šlo, sicer sem malo kar gadihal, pa kar fajn je tekel dol, ne, ti si jo kar žur, ampak zdaj pa, ko že tam mala bolj samostojno hod, sva pa tudi že v tvoji občini sva šla na Lovrenca gor. Lepa. Je zelo pridno hodila, moram res pohvaliti, da to gobe. Sicer pač še vse malo štupo rama pa to, ampak večinoma je pa kar sem jo. Ful je, da moraš, igrce sem se spomnil, ali malo more po kamni hoditi, to se sicer sama spomnil, da je iskala kamne in pol je po kamni hodila, ali ona je tudi zelo tekmovala, sicer ne vem, od kje je to, ne vem, kje je to najdla. Zihar po mami. Ja, to pa sto. In je dosti, kad dobim na to foro, kdo bo prvi, jaz bom prvi. In pola, ne, to sicer, ja, še spodbujem to, ampak ok. In pa se malo tako, in pa še pse imamo, ne, in pa ona tudi pse včasih malo vleče, pa spovacam, ali pa se igra z njima. Tako da se da. Tako da ja, če grem pa sam, se pa da malo bolj hitrej potegen zadevo. No, je še vedno ta čas gor dol. Še zmeri si sposoben narediti v tistem času tudi povratek. Ja, no, se bo. Te bomo dol se obrne, gor gremo počas, dol pa rad pritisnem. To sem se pa od X-a navadil.
Aha, tvoj šef še žiga X gombač tamle na anteni, ja? V bistvu on je še kar na anteni šef, jaz pa nisem več na anteni od leta. Aha, poglej, poglej, vidiš, da nisem na tekočem. Čist lepo. News. Breaking news, Uroš Bitenc, kot vidite, zdaj sem je dobil, radi antena ne poslušam, se upravičujem. Ni bilo nikoli nekaj javno, ne, da pa se to nikoli ne naredimo. Ne. Plus, bilo je tako, no, pač začel sem delati oddajo Preživetje v divini, letos na začetku leta. In sprva sem mislil, da mi bo ratel oboje naenkrat, potem sem videl, da bo to res prevelik zalogaj za me, sem rekel, ok, dej, bom dal priložnost oddaji, ker je pač nekaj novega, malo drugač, pa se še vedno lahko vrnem na radio, tudi v ekipi so takrat rekli, ok, super, nared svoje, prid nazaj. Pa kdo pa je vedel, da bo oddaja toliko uspešna in ne, gremo kuj drugo sezono in korik dalje in tako naprej, tako da zdaj se lih druga sezona zaključuje, že delamo plane za naprej in je zdaj ta radio še vedno, na žalost, malo obstal, ampak je pa še vedno tam nekje. Tako da in tudi z Xom se še velikrat sričava in slišava. Pa kaj narediva, kaj špičeva, kakšne neumnosti, kakšne dobre stvari, tako da ja. No, to ujamemo, ja, mi tudi mi sledilci socialnih omrežij, no, jaz se zmer hotel delati na radio, vidiš, da mi to uspela, ne. Ja, nikoli, da tam smo vsak lahko svoje. Vrhunsko je, se pravim, hotel sem reči, vse bi delal na radio, pa sem se zmer bol, da imel taga šefa, ki je X gombača, ne. Hecam se, itak bil super šefa, ne, sam kaj, ki bi mogli pol vse vikende preživeti v hribih, pa laufati v dajsočakih, napolno, seveda, napolno. Menda ste šli, kje ste že laufali, sem videl en video iz... Kamniško Savinjske Alpe smo obdelali. A ste šli skute dol, prav hiter iz Cojzove koče v Kamanka, kje ste prav dirkali? Nisem dirkal. Ja, X si spet ozel, no vsaki tok se je malo spustil duša, jaz sem se vedno malo bolj previden. Slišimo, Kamniška Bistrca je bila itak izhodišče, Kamniško Sedlo, Turska gora, skuta, pa dol pod Grintoc, sicer smo se še malo spogledovali, ali bi šli še na Grintoc, pa ne, pa k sreči lihen črn oblak prišel tam nekje, smo rekel, ok, grem spodaj, pa je pa Cojzova koča, jako Krško Sedlo in nazaj dol. Tako da je bila kar ena taka luštna, 22 km, pa 2 jurja pa pol višincov nekaj tacega, kar dobrih 2 jurja pa pol. In je bil tak lep izletek, tako da je tudi video takrat lep pratil. Ja. Lep izletek. Spoštovani in spoštovane, če rabite ideje za lepe izletke, si pogledajte YouTube kanal, ki ga fura naš Uroš Bitenc. Zdaj temu kanalu ime Bitenci drži. Ja, ja. Pač po familiji, ne, ker je nekak bil planiran tako, da bomo bolj take družinske zadeve objavljali, ker načelamo jih tudi. Zdaj vmes sem pa dobil spet idejo in tudi malo motivacije, da delam tedenske šport vsak dan vloge. Dokler nisem zbolil, mi je zelo lepo ratval, pa je bolj malo na pauzi. Tako da, ampak se bo tudi zdaj zadeva vrnila v kratkem. Yes. Uroš Bitenc se v kratkem vrača z novo sezono hashtag šport vsak dan. Reč mi, kako si s tem hashtag šport vsak dan, s tem projektom za štarto, kdo ti dal idejo, kaj bil povod, kaj bil motiv za to? Imaš 3 otroke, je tako? Še kar, ja. Pa... Še kar, je? Ja, tako. Kako kaže? Ne, je kako je bilo zdaj med korona, ne, kaj? Vrhunsko kaže. Tri je pravlično število, tako da samo. Ja. Ok, ne, hotel sem povedati to. Da se pa 3 leta nazaj, ko je bila Anteja noseča, imela je nelih najbolj prijetno nosečnost, zato sem tudi jaz malo bil solidaren takrat in sem se malo umiril, pa bil malo zno, pa tako naprej. In takrat je bil tudi moj šport malo na strani, na pauzi. To se tudi poznam takrat, ne. In pa lih okrog novega leta sem si pa rekel, pismo, jaz bom pa začel štartati, bili so pač te novoletne za obljube in tako naprej, sem si rekel malo drugač. Sem si dal hashtag šport vsak dan, že takrat sem na Instagramu bil aktiven in sem si rekel, le, če si bom dal, da nekaj vsak dan delam, pa da zraven to objavljam, mi bo to, pač sem pa le tak, če nekaj rečem, moram to narediti, ne. In potem sem, če bom pa dajal še to na Instagram, se bo pa celo videl in bom jaz tudi lahko naslednje let videl, aha, le, to sem delal tako. In potem se to ful parel, jaz sem bil priden in kar sem videl, da so tudi ostali to, so malo pokopirali in so tudi malo
prevzeli, pa malo priredili, eni so se mi pridružili, so tudi objavljali, so me tegali in je kar snežna kepa in se je šlo. In meni je bilo the best in to zdaj že 3 leta ustrajam, sicer zelo malo on-off, ampak načeloma je pa tako in tudi pa sem videl, jaz sem vedno bil tak na začetku, še ko sem začel trenirati, malo bo zares, vedno napolno, vedno, dajmo še, pa dajmo še več dvigan, če sem prejšnjič 80 imel benča, dajmo zdaj 90, ker gremo, bum, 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 sploh nimamo poškod, kaj to poškodba, gas, dej, a malo me boli, nič ne boli, dej, gas. Zdaj sem pa skozi bolj začel podojemati, da ne, to ni ok, ti moraš, ne rabaš vedno iti na polno in ne rabaš ti vsak dan se razbijati. Uh-huh. Ti rabaš delati za dušo, za so, da se dobro počutiš. Ne? In zdaj, ali je to 15 minuten sprehod, ali je to 15 kilometrov teka. Enkrat tako, enkrat tako in pol sem malo tudi končno stretchinge začel delati. Dejana Lenarta sem vmes poznal, smo začela trenirati skup. Mi veliko znanja dal in tako. Pol pa sam šlo. Tako da... To je to. Meni je to PowerPoint, da sem iz tega spoznal, da ni treba se vedno napolno razbijati, ja. Trgati tako, ampak da dele v easy, da dele za vesele. Tako je to. Sem nekako pol iz tega dobil. Hvala. No, zdaj sem se spomnil, kako sem jaz tebe spoznal pred leti. Uh-huh. Mislim, da že kar 10 let nazaj, takrat smo imeli šokravno trgovino na bazenu, ti si tja zahajal mimo grede, ko si hodil v fitness, v isti stavbi trenirati. Plavat. Plavat si hodil, ja, tako, pa vem, da si takrat v istih časih tudi veliko železa premetal, ne, si bil kar izdelan in širok fant. In ne vem, so bili časi, a ne, in pol vem, da so trgovini debatirala enkrat tudi v teku in si seveda ti kot pač športnik, ki v zdržljivosti in kardija ni preveč maral, ne, malo porogljivo pogledal nas, a ne, se pravi, skumrane tekače, pa rekel, fantje, to ni nič, a ne, kako imate pa benča, a ne. Točno to. Potem pa glej ga zlomka, ne, čez ene 2-3 leta jaz Uroša Bitenca naslednjič srečam, tokrat, ko naj je oba dva skupni prijatelja Aleš povabil na jutreni tek po Kranju in to smo potem imeli kar par seans, pa sem prav debelo pogledal, kaj pa zdaj tole omaro vlačeš sem, ne, ampak takrat se je Uroš Bitenc že iz človeka, ki je, bom rekel, se je ukvarjal z dviganjem uteži, prelevil v vztrajnostnega športnika. V čemu ta transformacija? Ja, veš, da ne vem čist točen, kaj je bilo. Mislim, da ni bilo lihtko zavestno, da zdaj pa kar ne enkrat, zdaj pa ne bom, ampak se mi zdi, da... Ali pa, čaki, že se zdaj malo spomnim. Uh-huh. Kaj je bil point? Stava, ne. Ni bila lihtko stava. Peske. Mislim, ja. Ne. Six pack. A veš kaj, jaz sem vedno pač, vedno sem bil, mislim, močen, pač sem bil malo omara pa to, ampak vedno je pa bil prisoten trebušček, ne, in vedno sem se želel pač un body fat znižati nad pod 10, da bo končno ta six-pack prišel, ne. In pa veš, kaj malo bereš, pa malo tam, pa malo tega poslušaš, pa to, in to si kardio, in potem je malo prišlo tako, pa spet skupni prijatelj Aleš je takrat tudi mi kar, mislim, veliko pomagal. Je bil kar, bo rekel, influencer, sicer takrat bi rekel vzornik, ampak danes bom rekel influencer, In mi je kar dost pomagal pri tem in pol je to kar prišlo in kolo pol in še tek in pa me pa itak prevzel to. Pa kar nekaj, že fitness ni bil več to pomemben. Pa sem gremo. No, potem si bil... A ja, six packa pa ni bilo. Sem ugotovil, da pač nisem to, ne, da veliko je tudi hrana, ampak vmes sem pol še palio je bil kar ta, takrat sem kar dobro slušal, veš? No, si vidiš, kar, vse smo li vsi v te zgodbi, bravo, ja, super je bilo. Si vidiš, delaj, pol poslušalcev se zdaj, gledalcev se zgubila zdaj. Ne! Ni bilo zdaj, tako vse ženske tako, ne bo dal dol majice, ne bo vsi moči. Sem vedel, ti laufari, sem vedel, ne, neč z njimi, ne, in grejo nazaj kvihtati, ne. Tako da, no, ni tako lahko te six-packe, ki jih gledamo mogoče na kakšnih fotkah dotičnih influencerjev, tudi drugih, a ne, tako lahko zadobiti. Še enkrat sem rekel, bi naredil prav vdajo s kakšnim takim
ki je delal pač fotke six-packov, kako težko jih je prvič pridobiti, kako kratkotrajno ustrajajo ti six-packi samo za tiste fotke in če bi fotko recimo uro ali pa dve kasneje naredil, bi bilo že čist drugače in tako naprej, da je to mogoče en tak cilj, ki ga morda niti ni nam normalnim smrtnikom smiselno zasledovati. Točno tako. Tako, ne. No, v teku si povedal, koliko časa si zdaj že pravzaprav tekač? Utečen. Ja, utečen. O, lepa beseda. Tako, lepo. Ja. Joj, kaj pa vem, mislim, da zdaj bi pa že lahko bilo, ja, kar okrog 10 let, slabih 10 let, tam nekje. No. To je nekje, kaj se mi spoznala, se je začelo zares dogajati, ne. S prvimi cepkami in tako naprej. Seveda. Tako po cepke si tudi prišel, bravo. Pa barefoot čevle, tudi res. Morat sem jih nosil. Še danes jih imam, že dolg časa sem jih imel še za fitness. Sem imel vivo barefoot copate. Vrhunske. Tako, bravo, evo, vidiš, lepo. Ne. Če imaš kaj, kakšen primerek še v kakšnem arhivu po fotke je objav, jaz sem vse ta stare, pač mogel silom prilike dati od bajte, težko sem jih dal, ampak je žena ustrajala, da je čas, da grejo po svoje. Kolesaru se tudi letos, ne? Zdaj, grem pogledati tvojo stravo, se nekaj zdaj vam jaz, ja, seveda. Statistiko, koliko je človek letos odlaufal, koliko deset, ki je naredil na polno maratonov, ne, in česa vsega, ne, in jaz pol vidim enormno količino kolesarskih kilometrov, pol mečkem bolj pogledam in vidim, da so bili ti kilometri narejeni praktično v enem tedu, ne, in pol se meni posveti, ko grem brati še malo tiste hashtage zraven, da je bil Uroš Bitenc tudi pri še enem velikem projektu zraven in sicer pri projektu Deželak je junak, ko ste po celi Sloveniji kolesarali in zbirali, bom rekel, kar zbrali enormno, bom rekel, količino prispevkov, sredstv za otroke, res plemenita akcija, ti si bil pa zraven praktično v ekipi in tudi pač mogel kolesar drži. Ja, že drugo leto zapored sem bil njegov v bistvu, ko preko temu motivator. Lani sem bil ful počaščen, da sem lahko to, da sem me povabil v ekipo. In ja, je kar naporno. Sicer ne toliko število kilometrov in pa toliko ur na kolesu, kot pa cela ta logistika danes. A veš, tudi dejansko si pol cel dan na kolesu in pol, ko priješ prvi dan, mislim, da prvo etapa smo končali v Škofji Loki, spat smo šli na slovenske konice, veš, in pol spet iz slovenskih konic naslednji dan. Tako, cel kap ena vožnja in malo spanja, ne. Predvsem te to zmatra. Drugače pa vsak dan pa tok ena dobra energije, se vemo, kakšna je bila situacija. V bistvu smo ujeli en tak super sweet spot vmes med prvim pa drugim lockdownom, da, ker še ni bilo teh omejitev in ukrepov in smo lahko dejansko dogodek sperali brez težav. Ful smo bili veseli za to. Ampak smo vsi povedali pismo, zdaj so pa res težki časi, pač že vedel smo, da pač SP-ovci so bili res v težavah, gostilničari, turizem, whatever, pač in kdo bo zdaj dal še denar, ne, za otroke. In pol na koncu, pred zaključkom zadnje etape, pred debelim rtičem, kjer se zadeva konča, ko smo imeli pauzo, se mi res pogovarjamo, pa takrat imamo vedno, kaj misliš, koliko bo, ajde, koliko bo, ta. In vsi smo bili si tako ful zanimiv, ne. Verjetno ne bo več kot lani. Lani je bilo, mislim, da 280 tisoč. Zdaj pazi, 280 tisoč evrov denarja za otroke, da grejo na more. Ne? In zdaj se mi pogovarjamo, joj, ne bo več, ne. Po moje bo okrog 150 tisoč, ne. In je to tako, kot ta fora danes, ka fora letos Rogla pa Pogi, ne. Ka po en stran si ti ful vesel, tudi 150 jure je ogroman denar, ampak po drugi strani pa, ja, ampak lani smo več, ne. In na koncu, ko smo zvedali, da smo zbrali več kot 300 tisoč evrov, da se sam polomil. Pač, bravo. Tako da se je splačalo vse vne kilometre in to narest in je bilo top. Tako da, ja, sem pa v bistvu letos ugotovil, da v bistvu moje poslanstvo saj za letos, kakor vidim, je bilo spremljanje športnikov na njihovih izzivih. Večinoma so to dobrodelni, kakšni so pa sam tako, kot je recimo Luka Kovačič, ki je pretekal 5 največjih vrhov v enem dnevu, oziroma 14 urah. Tudi tam sem bil zraven,
In tako naprej. To mene ful drive. Jaz sem ful vesel, da lahko taki ljudi, ki imajo tak passion do teh stvari, da jim lahko še dodatno pomagam s čimrkoli, meni je to to. Pa še zdravim nekaj naredim, ne? Športam. Mislim, tole z Lukom, sem šel pogledati tisti video, na Jalovci zlezel takrat, ne, in ste ga čakali ful prezgodi, sicer se, če ga ne bi, ga bi lahko zamudil, plan je bil 24 ur, naredil jih je v 14, kar je ja, nezemljsko. Ne, moram reči človeka, no, človeka sem čisto kot fun fact, mislim, da spoznal isto leto kot tebe na istem mestu v trgovini, pa še iste čevlej kupu. Ne? Res? Ja, res. In nikoli si nisem mislil, da bo dečko postal tak športnik takega formata, ne? Takrat je bil še mlad, tako kot ti. Ne? No, mislim, sej tudi danes, če ga pogledaš, rečeš kva. Zdaj to ni tako disne, ampak tako hočeš reči, da ni lehun, ki bi rekel, oh, taj pa res možno, ampak kaj pa on dela, je pa nerealno. Pač. Moram ga enkrat povabiti, da bo malo povedal, kako zavraga mu je ratel, ne sem to izvest, kako te trenira. Sej tudi njega sprejel na stravi in dobro, nisem ga še seciral, ampak tudi se njegovi teki na Velikanko, pa na Triglav. Na Storžič. Pa na Storžič, ja, sej, pokne dej, da se gremo. Vertikalma, rekord, tako lej, pač sej, ne. Ja, ampak tiste pol urce, ne. Si proval ta vertikal odlaufati? Si proval ta vertikal odlaufati? Šel sem z Nejcem, pa z Xom smo šli en let posnet video, kot neko povabilo za takrat, mislim, da pred zadnjič preden je ga organiziral. Uh-huh. Ampak zares pa nažalost nisem šel. Ampak me pa matra, predvsem me matra. Ker so veliko ljudi mi rekli, da je to res, res dober trening, sploh pa ta lokacija je top, pač. Da imaš lahko en kilometer čistega vertikala, tako kako je tlela, res je ful dober. Tako da moram. Jaz sem ga še probati, tako da greva, če bo šel, povej, grem s tabo, pa vidim, če te lahko lovim. Ali obratno, jaz sem ga šel letos probati, no, si pravim, tle gor itak hodim na storage že 100 let, potem sem pa najdel segment na Stravi, pa sem rekel, ajde, da vidim, če pridem. No, z veselem, da se nam zgubil nekje tam. Ja, sem je taka, strmo je od Hudirja skos, vse čas, ampak je pa vrhunska špura, ki gor prideš, rečeš, a zdaj pa še daleko. Se nazaj pa čez kališče, ne? Nazaj pa, ja, seveda, ne, če je odprt, pa greš lahko na kakšen razvedrili napitek, pol mimo grede. Tako. Hodil sem te vprašati prej, lek so govorili od Deželaka, kdaj boš zdaj Deželaka priročil, da eno leto pa ta dobrodelni projekt naredi tako, da gre odteč okrog cele Slovenije? Ja, pa se, problem je v tem, ker ni njegova odločitev, ne, ampak aha, zdaj letos je bil že skor blizu tega, ampak... Resno? Dej, mislim, se veš, kako, ne vem, če si spremljal, ampak pač v času korone in to je bil vprašanje, sploh bo dogodek in vedno oni mu ne povejo, do zadnjega momenta mu ne povejo, s čim bo šel. Aha. In letos ni vedel, da bo še enkrat šel s tem kvadrociklom in na začetku mu je Gargamel, ta programski direktor, mu je pokazal, da bo šel v Zorbu, v tistem ogromni kugli, plastični, ne, ker pač social distancing pa te fore, sej, res, res huda fora, bla, bla, bla. In on gre res noter, napihnejo noter zrak, ga zaprejo in on začne malo hodati, pa to je bilo nerealno, kako je bilo to vroče, stari, on je naredil 100 metrov tam po uni cesti od radija in je skoraj umrl, nerealno. In ja, tako da bi je bilo že blizu, ampak ne vem, če bo kdaj to, ker to bo pa res težka preizkušnja, no. Za njegove sklepe, a ne? Ampak, kakor pa jaz njega poznam, bo karkol bo on sfural, ker je trmaskavov in ker ve točno, kakšen cilj je. Pa, bo pa, prej bo kakšen Matej Markovič spet kaj tazga naredil. Se res. Njega tudi poznam in spremljam. Ti spremljaš mnogo ljudi, a ne? In skoz tvoj kanal na YouTube se da tudi videti, kaj je aktualno, kdo je vroč, katera oprema je vroča, testiraš kolesa, avtomobile, električne, ni da ni, razbiješ kakšen dron in tako naprej. tudi resa, ne? Jo, zgubil sem ga takrat na Dovški babi. Veter mi ga odpihnil. Prvič, kupil sem si ga zato, da ga imel za pohribih, pa da sem lahko malo slikal, snemal, ona dole in sva šla takrat prvi z ženo na Dovško babo, prvi z dronom, deva sprobati, ful veter piha. Ma ne, se to ni nič, v redu, dej bova, ne. Vzleti proti vetru,
Proti vetru zleti, sem rekel, loj, kva to dela, loj, kako gre, super, ne. Ali jaz takrat bučma nisem vedel, ne, to, pač, to je klasična fizika, ne, da če greš pa ti z vetrom nazaj, valja, da gre to ful hitrej. In gre nazaj, vum, in sam naenkrat dol čez prepad, je pa spet ena fora, kaj je bolj podaljci poznajo, ne, da je en tak veter, ki mi ga pa ni več nazaj gor pustil. Mm. Tukaj je veter piho dol iz prepada, da sem se jaz trudil matro gor pa dol v naročko, sem skoraj polomil, ampak nišel nazaj gor. Tako da sem sam gledal, kako je šlo 500 evrov. Joj, zdaj se gamsite mi graje z njim. Ne. Ja. Zdaj bo naslednji influencer v Sloveniji bo en gams, ki bo pogledal tam, ko se to upravlja in bo imel svoj YouTube kanal. O, to bi jaz gledal, tako bi jaz gledal. To bo si gledal, zdaj si prejemljal. Rekel si, da ste šla ženo gor. Kako si, tvoja žena je namreč Štajerka drži, kako si jo prepričal Štajerko, da začne lest, ne se bo v sredo gorje, v visoko gorje, to je mogo biti kar projekt. Trajal je, predvsem je trajal, to je bil res projekt, ampak ne, jaz mislim, da je ona predvsem malo gledala mene, koliko mene to veseli in spet pač se veš, hribi vzamejo tok in tok časa in je hotla biti z mano. Ne? Sicer, ne, malo se čudno zliš, ampak ja, ne, in pol, takrat sva živela, najprej sva živela v Črnučah in se me pelo najprej na Rašico, ne na Šmarnogor, na Rašico, in je bilo cool, pa ampak sem mogel, nisem smel pretiravati, ker ponovati, recimo na kolesu, ko sva kupila cestno kolo za njo, najprej sva naredila, ok, eno rundo tam v njenih koncih, ki so pa res klanci. Gorenska res vela za hripovic svet, ampak mi imamo cesta za kolo, sama ravnina praktično, tam na Štajerskem, tam imaš pa sam hop, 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 grički, hop, grički, Flandrija je. Ja, Flandrija. Res, nerealno. Ok, in sva tam šla par kilometrov po vaseh, ampak je že imela dost, ker pa so bili hribi, ampak tako, ok. Naslednja runda so šla v Črnuč do Rakitne. Stajne. 100 kilometrov v klanc gor, ker jaz pač sem imel v spominu, da tist klanc ni toliko napora, ne, ker takrat so z Alešem sva šla, je tako, pa se ni bilo tako do, ker si se da. No, in pol že men se je vlekel, pa mi pač išlo na izi, ampak ne je bilo, ampak je bila toliko trmasta, da je rekla, da bom to. Pa sem že vmes rekel, da je, sej lahko grejo nazaj, sej nima vezi. Ne! Štajerska volja, let's go! In je prišla, tam vse kletice možne pustila ob cesti in je samo pičila in je tako. In isto bilo skribi, no, potem sem rekel, da imamo bolj počas. Potem se je pa sama odločila, da bo naredila si projekt, tako, kot sem jaz imel šport vsak dan, si pa ona dala 100 hribov, 100 kav, ker rada tudi kavo pila oziroma je takrat pila. In si zadala, da bo na 100 različnih hribih na vrhu spila kavico, naredila eno fotko, in to objavila. Tako da zdaj je nekje na 60. O, lepo. To se je malo stavil, le zakaj, ampak bomo to še nadaljevali. Je pa spet, je bilo pa tle ful dobro, ker sva zaradi tega sva premagovala malni strah pred višino. Sva šla, najprej sva šla na nano, spolni plezalni, zelo lepa, čudovita. Lepa, ja. Pol pa, ko sva kupila še samo varovalni komplet, sva šla pa na peco po plezalni, tudi čudovita. In tam je že bilo malo tako, ampak lihta prava, da si malo navadila, in zdaj nabirava izkušnje, da gre tudi na Triglav. To si želiva. Po vsem povedanem, jaz sem šel na Triglav prvič, 2 leti nazaj, so mi tudi pravili, lej, če še nikoli ni zbil, moraš vzeti samo rovalni komplet, pa če lada, pa tako naprej. Priporočam vsakemu seveda, ki gre prvič in tega veš, jasno, ampak potem meni, ki nisem ravno, bom rekel, čok za ferate, se gor od Kredarce do Malega Triglava zadeva ni zdela tako pretirano zapletena, niti zahtevna. Največji problem je bilo še količina ljudi, ki je se spenjala istočasno, rekel, z našo skupino, pa se je potem tudi spuščala in tako naprej. Tako da, bravo, čestitam, kako Štajerko spravil tu hribe, zdaj kdor ima še doma... Velik potrpežljivosti v zganu. Potrpežljivosti, ja. Kdor ima doma Štajerko, sam počas, ne jo preganjati, ker vas bo nekam poslala. Evo, v enem stavku si lepo povzel tole, tako da mislim, da so si zapisali, naši dragi poslušalci. Zdaj bi bilo zanimivo vprašati mogoče najne poslušalce in gledalce, po čem Uroša Bitenca, sicer žametni radijski glas, najbolj poznajo. Zdaj tisti, ki so se dolga leta vozili na šiht, pa poslušali anteno najbrž ravno potem. Zdaj tisti, ki so bolj vizualni ljudje, bi pa rekli iz prve najbrž, da
podaj zvezde plešejo, ker se je naš Uroš Biten tudi pomeril, kar uspešno, lahko rečem, jaz sem zaradi tega, ker te poznam, pa ne spremljam, bo neko te slovenske produkcije televizijske, ampak tisto sem rekel, tisto bo moram gledati, kako bo Uroš Bitenc to odplesal in tista vdaja te praktično pa je izstrelila dokončno med estradnike, takrat so te pa začeli že na ulici prepoznavati, drži? Mislim, ja, še zmer so me govorili Čale Sale ali pa Kemal, ampak ja, sem me prepoznaval. Čale, a ti si bil tudi? Ne, ja, ti si bilo res top izkušnja. In pa, v bistvu sem spoznal, da je ples tudi kar prekleman, zahteven šport. Takrat sem kar fajn shujšal tudi. Pa nisem bil kar debel ali pa kar kol, ampak sem pa, toliko smo trenirali, sicer pa če res za vdajo, res veliko treniraš, ni to, kakor da bi drugač plesal, no razen, če si profič, to je drugo, ampak tam smo pa imeli dnevno treninge po 2-3 ure, sicer bi lahko več, ampak se mi ni zdel več, ko bi rekel, produktivno, ker pol že fokus pade in se zmatrali in je malo brez veze, ampak sva kar po 2-3 ure na dan trenirala in to je tako, toliko enih korakov, pa dvigov, pa liftov, pa on pa tret, pa držati centrskost, pa napet bit, pa uno, pa tretji, pa ne bit napet, pa napet bot, pa čak kva zdaj in je res, to je za probat, res, in je toliko dober, drugače pa ja, mi je žal, da nisem bil še kakšno dajo več, ampak tako se je skazal na koncu, da je bilo, ampak izkušnja pa super, res. A se ti je ples mogoče zdaj, ki je bolj priljubil, pa sta šta ženo pa mogoče plesati ravno zaradi tega, ker si bil tam, ali... Ja? Ja, absolutno, in tudi posnela sva en ful lep video, takrat še s štirkico, naj jo takrat Valerija naučila en ples in se še vedno odločava, sam se veš, kako je s tem plesom, še posebej, če imaš mehnega otroka, oba rabaš in rabaš spet valstvo in tako naprej, ampak ko pa bo zdaj spet ena prilika, bo pa spet začela plesati, ker mi je res, ne hecam se, to je res dober šport. Prav, tudi si zapisujem, jaz imam tudi dve leve noge, mogoče me pa ravno to, bom še enkrat pogledal tvoje dve, pa tri vdaje, pa moj cilj je dosežiti pol tvoj nivo, ali kako. Good luck. On Slow Fox je bil res dober, on Slow Fox je prvi vdaje je bil. Ne, del ću tega, ne. To bom s to pregledanju, imam dost drugega dela. Večkrat omenjaš ženo, pa hčerko, vem, da ste zelo povezane družina na vse zadnje, vas spremljati na YouTube-u, pač ni težko praktično vse vidike tvojega življenja predstaviš skozi to. Mene predvsem zanima, ali se ti ne zdi, no, jaz bom rekel, svoje družine otrok praktično ne izpostavljam v javnosti, niti na socialnih omrežjih, je pa res, da sem z druge generacije, ki si ti, ne, ti si pač, bom rekel, zdrasel gor za socialom praktično od malih nog 12 let nazaj, ker se je ta social šele začel postavljati, smo bili mi že praktično 30-letniki, ti si bil pa še praktično srednješolca. In si to, moče to tehnologijo drugač posvojil, kot smo jo mi, no meni se zdi, da če bi preveč objavljal svoje otroke, mi bodo enkrat rekel, foter, malo si pretiral. Ko pa ti gledaš na te zadeve, se mi zdi to izpostavljeno, bo rekel, to intimo, tudi družinsko, ali pa to, da pač tvoj otrok je bil, rekel, na socialnih omrežjih, pa na YouTube-u, ne vem, rekel, ne od rojstva naprej, skoraj od spočetja, če se malo pohecam, a ne. Veš, ta kamer tle, ne. Tisti, ki gledate, veste, kaj na kaj je zdaj Uroš pokazal, tisti, ki poslušate, boste hotel tole pogledati, že sam setup je samo o sebi poveden, pa gremo se vrniti k resni temi, to je, se pravi, vpliv, bom rekel, social medijev, tega, kar ti daješ, bom rekel, ven, javnosti, ali se ti ne zdi moče včasih, da preveč, bom rekel, svojo privatno življenje izpostavaš, pa se ti lahko to kdaj, bom rekel, negativno povrne ali pač ne, ker si praktično zaradi tega bolj zvest temu, kar počneš. Ja, v bistvu ta drug del, kar si zdaj povedal, ful si dobro povzel. Ne, ampak tako bom rekel, prč negativnega vpliva nisem še zasledil. Jaz dost razmišljam o tem, zanim so se veliko pogovarjali o tem, ker apsolutno je pač nekaj mogla biti odločitev, ali bo objavljala otroka, ali ne bo objavljala otroka, ampak mali, tako kot si rekel, meni je to malo v naravi že,
in da objavljam in da to mal delim s svetom. Po eni strani, v prvi strani jaz to delam v bistvu zase, mal spominem za, delam za sebe. Zato, ker se veš, imamo in Facebook memories in tako te malo spolne, pa delam videe, ki jih pol gledamo in zdaj jih tudi ta mala ful rada gleda, to ne moram verjeti, zanj če eno uro gledala naš YouTube kanal, to ki je uživalo v tem, tako da nerealno. Ampak hočem povedati, da pač še vedno ne vidim nekega negativnega vpliva na to. Bom pa videl, ja, kaj bo čez par let, ko bo ta mala že začela malo to dojemati, ampak spet, tok smo zdaj že daleč v tem, da ni tako kot včasih, ko je bilo to malo stigmatično, pa malo tako, ti si pa tam na Facebooku, sem te videl, danes so vsi posotniki. Ne? In tudi odroc s tem bojo odraščali in jaz bom raj se posvečal in energijo dajal v to, da ta mali razlagam, zakaj je to ok, zakaj to ni ok, kaj objavljati, kaj ne objavljati, ker tudi mi dva imava neko cenzuro in sva mi dva sama sebi urednika, to bova dala gor, to ne bova dala gor. In pač ja, najin moto je, da širiva ljubezen, da širiva pozitivo in k sreči imamo to the besta malo, da pač meni bi bilo kar škoda je ne objavljati, pač tle, sorry, zdaj s tem nočem disati tvojega troga, kar koliko, ampak hoče reči, da pač moja to mala res toliko fang prikupna in take forema, da pač jo moram deliti s folkom in če bom s tem sam dvema polepšal dan, I'm done, to je to. Hashtag Beba Bitenske, ne? Yes. Lahko spremljate dogodivščine male ule in bitencev nasploh, pa boste moče sami dobro kakšno idejo. Kaj tudi narediti? No, vse konc koncev, bi rekel, dobra stvar vsega tega je v pogled recimo v življenje kakšne druge družine, kako se leta loteva kakšnih zadev, pa kako se ta loteva karantene, pa kako se leta loteva pohodov otrok v hribe, pa kako se ta loteva recimo kako izporočno obleko v hribe, ali pa kako, če greva še na eno plat, ne, tvojega karaktere, romantik si več, od glave do pete ženi večkrat zapoješ pod oknico, to posnameš in daš na YouTube drži. Sem za rojstne dneve, ja. No, evo, lepo, zelo lepo, ne, celo, bom rekel, svoj glas znaš uporabiti tudi poleg šihta še v kakšen drug namen, koristno. Če gledajo to žene, pol preveč tvoj kanal, se hitro zna slišati. A daj boš pa ti kaj tazga naredil, lej, kva pa Bitenc spet v špiču in tako naprej, a ne, tako da... Ja, Marko, kaj čakaš? Ne se pol name prso kazali, joj, Bitenc, kva to naredil, zdaj moram pa še jesti. Ajde, akcija. Jaz imam tvoj YouTube kanal. Prekosi me. Jaz imam tvoj YouTube kanal zablokiran, tako da ga na ženem računalniku se ne da zalaufati. Ja, preventivno. A ne? Dragi gospodje, tako da veste, če bo lih prehuda. Na še en hit sem se zdaj spomnil, ki so ga pa midva špičila skupa, ne, enkrat na štartu nočne desetke si mi pomagal, si namreč tudi, ne, mnogi te poznajo tudi potem, da si moderator, voditelj preditu, letos malo manj, žali bog, zaradi tega koronskega časa, ampak ko je bilo to še možno, ko smo tudi novo nočno desetko še delali v živo, par let nazaj si se odzval po obilu in mi prišel pomagati, res popestril tist štartni čas do štarti 100 urco, ker se mi je že malo, bom rekel, utrujeno hropu, ti si pa poživel tisto publiko. Ni to, kaj nastavno, ne? Kar zahtevalo, no, se pravim, jaz se vsak let tega lotevam, pa vam več kot dovolj, bom rekel, kaj šle, da bi to počel profesionalno, kot ti počneš, ti si tepe, pač to še ena stvar, ki ti je v krvi. Takrat si pač to pomagal mi odvoditi, potem si pa še bosa, je tako, odteku nočno desetko. Ja. Ja, to je moja prva nočna, mislim, ja, prva nočna desetka se mi zdi celo in prva bosa desetka, pa od Anteje je bila tudi takrat prva desetka, prvi tak event, tako da smo imeli oba takrat nekaj prvič in je bilo prav fajn, no, res, prav spomnim se, koliko mi je bilo skrbel, kaj te kamenčki, kaj pa to, konc, brez problema. Mečkan žulček je bil od asfalta na prstancu, ampak stalo pa vrhunsko, res, prav lušten je bilo. Te je zamikal, da bi še kdaj šel, ne? Mislim, sej drgač se kar, čim več bos hodim, le tudi zdaj sem sicer, ok, pač oštovnih, ne, ampak bos sem res
Od takrat, ko tebe poznam, sem skoraj spozbosil. Mi je všeč, da sem saj enega za enega zihar vem, da sem ga navdušil, vidiš, to me veseli. Drugo leto bo nočna desetka spet, pa svedo bo so nogi tekli, tako da dobrodošli. Ko se pa zadnjo skup midva tekla, zdaj spomno je bilo to leto, se je bilo to lansko leto, sem te srečal na rutinem teku, ko si spet en projekt dajal skozi 10 krogov okrog Blejskega jezera, mislim, da je bil že dost pri koncu, bom rekel, z tekom in tudi kozi izgledal že kar dost pri koncu, kar trpel si takrat, drži. Ja, ja. V bistvu, ja, plan je bil, da jih naredim 10 v kosu, pa mi pol ni ratel, pri šestem sem malo rekel, tale bo težka, pa sem pol se hitro spomnil, nikjer nisem rekel, da bom, da pač v ene dnev, ja, hitro bolj najdeš izgore, ampak nisem pa nehal, pač v 24 urah sem pa naredil, ne, to se pravi, naslednji dan sem šel pol še 4 kroge odtečt, in je bilo kar fajn, kakor je to 60 kilometrov, sem mislil, da bom bolj trd, ampak je bilo kar epsko, no. Predvsem sem bil toliko vesel, da tudi kužek je z mano laufal, Polonija je bila eno par krogov z mano. Jaz sem ful rad te izzive, sam sebe ful rad matram. Pa ta desetka je neka taka lepa številka. Tudi desetkrat sem šel na Šmarno goro v enem dnevu. To je bilo tudi ena fora za kolega, ki je dobil 10 000 sledilcev na Instagramu. Sem pa jaz šel 10 krat na Šmarno goro v enem dnevu. Ti si bilo tudi dobra fora. Se pa zdaj še z Gradiškim jezerom spogledujem. Da mogoče za naslednje leto, ko bom spet malo več začel laufat, da grem še to pretešti. Je pa tudi en tak maratonček. Spet en izziv, maratonček, se bo koliko ponovitev moraš narediti, da to praviš? 10, ker mislim, da jih ene 4 nekje je krog, tako da, ali pa 4,5, tam nekje vmes je, no, v glavnem en maraton se oteče. Nisem pa še maratona zares nikoli odtekal. Uradno praviš, da ne, to te še čaka, pol, kako? Ja, bil sem na ogledni trasi za GMO 4O, ker sem bil tisti let prijavljen, pa sem pol zbolel en teden prej, tako da tist bi skor mi takrat ratel, sicer ne vem, po moje sem z razlogom takrat zbolel. Psihosomatsko, ja, sej, poznam to. Ker že na ogledu trase sem bil tako, a to je resno, ker tam vidiš un huda južna in napore za nun klanc, kaj se tako leti, kar enkrat postavil po unem spustu črne vrsti, je tako, what? Ampak ne, to so vse še moje na to-do listi. In tudi še ena stvar, ki sem se jo naučil preko vsega tega športa vsak dan časa, je, da in hribi, in tekme, in te stvari, te počaka, sicer ok, očitno ne vse tekme, ampak izzivi te pa vedno bojo počakali. Tako da se mi nikamor ne mudi. Na vse mislim, da je ta korona pokazala, da v bistvu vsi maratoni, ki smo jih imeli letos v planu, bodo počakali, kar pa ne pomeni, da v tem času ne moramo si zadati kakšnih drugih, tako kot imaš ti vrhunsko. Vsak si lahko zada nek svoj izziv. Jaz bi tudi imel lahko svoj izziv, da grem 10 krat na Storžič v enem dnevu ali pa kaj tazga. Pa tega pač ne bom. Ne, ampak ti si tekel okrog hiše, a nisi? Ja, 265 krat, ja. 10 si naredil, a ne? Ja. Da viš, da si 10 km okrog hiše, a ne? No, in to sem tudi jaz hotel takrat okrog bloka, ko sem videl pri tep, sem samo rekel, ne, čak, ne bom ponavljati ideje, moram malo počakati, da bo izgledal, kaj da bilo moj. A ja, to vidiš, ja. Lahko reš... Ne, ampak tako, bodimo kreativni, bodimo izvini, spomni se, lej, samo zato, da si malo popistriš zadeve in da se dobro stiš. Zdaj čakam, ko bo Kilian šel 24 ur teč na stezo, si videl? Vsi to čakamo, ali bo dejansko optimistično napovedal, da v napadu svetovni rekord Janisa Kurosa 300 in nekaj kilometrov, to je res hiter, no, to račune si pa vej, ko je to hiter, ne, pa bok nadej, da bi Kiljana Žorneja dajal nič, ne, je vrhunski hriboc, pa nor človek, pa 10, ko je, mislim, da letos odlaufal. Ja, pod 30. Pod 30 s tem Norvežanom, ne, se ta se udarila nekaj, ali kaj že bilo. Ja, samo on je imel spet eno drugačno desetko, ti si vidiš, ne, on je naredil desetka vertikal. On je naredil tako, da je šel najprej kilometr vertikala odlaufat, pa dol, pa pol še desetko pod 30. A veš, no, se pravi.
Ja. Ja, genetski frik ali kar kol že je. Tako, no. Tako. Ampak ja, bomo povedali, kaj bo pa on na ravnini lahko naredil, ker to je pa spet drugo. Ne? Ker tudi, kaj gledam, tudi s Timotejem Bečanom, sem prijatelj, ga tudi z veseljem spremljam in tako, pa tudi pri njemu vidimo, ne? Sicer tudi on je že probal po stezi, pa je naredil tudi dobre čase, ampak ni pa čisto to. Ne? In zdaj, je pa treba, vedno se je treba odločiti, da boš po ravnem ali boš obo hribih, se mi zdi. Pa res, da po mojem je tudi spet korona kriva, ker pač je bilo toliko tekam odpovedanih in po mojem zaradi tega se pač loteva steza ali zato, da nekaj je delo. Da saj nekaj eno. Saj tekme so bile. Ja. Ker saj stezni atleti so imeli nekaj od sezone, pa mi dva, a ne, kaj pa. Ja, ne, ker smo res odlični formi zdaj. Ne, pa toliko dobro, da si začel podcast, jaz sem bil prav vesel, ker sem videl, da si se odločil za podcast, jaz sem bil tako končno, ali Marko bo pa res razturo v tej sceni in tematiko imaš odlično in ne zmanjka ti idej, tako da sam keep it up. Škoda, ker se ne vidi, malo sem zdardel, lej, če te legenda, bom rekel, slovenskih radicov, takole pohvali, a ne, že moreš biti malo ponižen. Rekel si, da prej, lej, da ni še tekel maratona, čeprav najdaljša razdala, ki si v teku, je pa kok. Ja, zdaj, če štejemo teh 10 krogov okrog Bleda, sam je bilo, če štejemo unih 6 krogov, je to bilo, mislim, da okrog 35 nekaj. Tako, tako. Pa, ja, to ja, bilo. Pa ja. Tudi PST sem tudi utekal dvakrat že. To se pravi, tudi unih 33, ali večkrat sem PST utekal. Ja. Tako da tle nekje je, ta, okrog 30 je ta neka meja. Desetko si pa stisnil tam enih 45, če se namotam, a ne? Ja, na pol na uni naslednji nočni desetki so pa z Dejanom Lenartom so šla probat, koliko imam lahko maks, ne? In je bilo, ja, okrog 45, ne, ja, malo pod 50, 48, ne spomnim se zdaj točno. Zakaj se ne spomnim? Daj na stravo hit pogled. Ne, mislim, da bo 47. Ja, na stravo imaš 47. 47, nekaj tako, ja. Tako, tako. Sicer sem imel željo tam okrog 45, ampak res to je bilo nerealno, koliko mi je bilo takrat, mislim, slabo. Res sem dal vse od sebe in tam pred mala zaka v zaključku, kako sta še une dva ovinka, taka ostra, tam je bilo že tako malo, oh my god, daj me bo že konc, ampak sem stisnil, kar se je dal in na koncu, oh, no, jaz prav zdaj vidim, kako se recimo Timotej, ko sem ga šel gledati gor na rekoč Marne gore, ki je obležal, pač obležal, totalno. In tle pač, takrat sem to vedel, kaj je to fora, kaj daš vse. Je pa fora, da že tako na začetku sem bil tak, v rdečih. Ne. V resi so, ja, ja, soni, ja. Ampak sva pol tudi zdaj, ki jem sva ugotovila, sem šel pol tudi na testiranje na DIF, Radovoju Miloču, ne, doktor. In sva tudi ugotovila, kaj, zakaj in ono tretje. In je pač malo posledica tega, ker sem vedno treniral na polno in sem vedno bil v visokih obratih in zdaj moram jaz velik baze dobiti, velik počasnih tekov, dolgih tekov, počasi. To moj srce spet se malo navadi na to in potem pa gremo spet dalje. Tako da je, po eni strani je ful dober, ker sem navajen delati na visokih obratih, po drugi strani pa dosti slabo, ker tako ne moram dolg zdržati. Ne. Ba je. No, evo, super. Ne. Zdaj te bo pač Dejan Lenart z Happy Gyma naredil maratonca. Konca je že mrz kakšnega dobrega, bo pa še Uroša Bitonca poslal te vode. Super. No, ravno tam, jaz sem se spomnil, da sem se ravno tam srečala kakšen let nazaj, takrat, ko me je on... Na treningu, ja. On me je povabil na trening in vem, da sem te takrat pohecal, sem ti rekel, če si influencer, zdaj, ko imaš že skoraj 10,000 sledilcev na Instagramu, pa si verjetno še zatrdil, da število sledilcev na Instagramu ni pogoj, da si influencer. Res je. Tako, no, ampak zdaj imaš pa že itak 25,000, ne, kar pomeni, da boš imel, če šel za 10,000 svojega kolega 10-krat na Šmarno goro, kam boš šel 25-krat za svojih 25,000, boš še povedal, ampak ej, daj me rajš povej, influencer si, pač vseh poleh te besede, daj mi ti razloš, no, zdaj, da ne bom jaz tega termina tle mrcvaru poceneval, kaj to pomeni, kaj je po tvoje, kaj v bistvu je influencer danes, kako se sam smatraš v tej vlogi, ne, in kaj je v bistvu tvoje, rekel, osnovno poslanstvo kot influencer, če sem pri tem. Lej, zelo enostavno je, že prej, ko so se na začetku pogovarjali, ne, ko so, daj, so se mi to spoznali, pa tako naprej si lažje zasledil. Sem že omenil, da je bil Aleš na enem skupnem prijatelj, moj influencer, ne, pa ni imel Instagrama, mislim, imel je, ampak pač
pustimo to, koliko je, ni imel neč sledilce, skratka, ne, nima spah veze. In je bil influencer, mene je potegnil not v to. Ti si na nek način bil influencer za me, jaz sem zaradi tebe Vivo Barefoot kupil, pa jih uporabljal z veseljem in tako naprej. Pa spet, a si imel kaj sledilcev na Instagramu, nima veze. Instagram pa social media so zdaj samo en kanal, en medij, ki ga ima vsak. Ne? In preko tega lahko pač vpliva na druge. Zdaj pa sam, težava je samo tem, ker pač negativno konotacije besede influencer je zdaj postala zaradi teh, ki si želijo biti influenceri sam za to, da bojo dobivali zaston stvari in da bojo lahko influencirali naprej. Ne? Okay. To me ima, pri tej stvari me sam to zmoti. Drugač pa v osnovi je pa res, res čisto vsak influencer. Zato, ker jaz lahko vplivam danes na nate, ti lahko na me in spoh nima veze, koliko imaš ti število sledilcev. Število sledilcev sam pomeni, da toliko in toliko več ljudi ti lahko na njih vplivaš. Ne? Je pa obvezno, da vsak pri sebi si zada, da bo čim boljš probal vplivati na ljudi. Ne? Zdaj pa spet pa vemo, da sto ljudi sto čudi in tle pa spet ne moreš vplivati na to. Ha, kira fora, si upazil, ne moreš vplivati na influencerje. Ha, ne. To bom dal moče pod naslov tega podcasta. Ne moreš vplivati na influencerje. Lej, mogoče se to bo separiral, bo šel, da to bo še urbana legenda. Ne. Da, skratka, res, tako je moja teorija, no, da pač sam, fora je samo tem, da ta negativna konotacija besede se je vmes pojavila sam zaradi tega, ker pač so nekateri malo to preveč izkoriščali za neke pač sebične razloge, ampak okay. V osnovi se pa meni zdi influencer zelo, zelo dobra stvar, ampak spet vsak pri sebi si more svoje ozornike izbrati in pač slediti, koliko je. In koliko vedno, se tudi, ne vem, se tudi Kiljan je recimo moj ozornik na nek način, ampak sam pri sebi vem, da jaz ne bom mogel 300 km prelavati v 24 urah, ampak lahko dam vse od sebe, pa grem probati, pa zaradi tega ne bom nesrečen, če mi ne bo uspelo, ker njemu pa je. Ne? In tako je tudi za vse ostale, pač upam, da imajo toliko pameti pri sebi, da vejo, kdaj je kdo dober ozornik, kdaj ni. Ne? Mislim, da tole. Super si tole razložil, se mi zdi, Uroš Bitenc, Damjan, gospod, je človek, ki vrača pozitivno konotacijo besede influencer, tako da splača, yes! tako splača se ga slediti, poklikajte ga na Instagramu, na YouTube, bom dal vse linke v show notes. No in še eno stvar, res ena urca bo zdaj menila noro, nama tole gre. Res je, res nama dogaja, res je zanimiv človek, ki te bi lahko še spraševal, ampak imaš druge obveznosti, res nočem ti prikrajšati še današnje kreacije. Eno stvar te pa še moram na vsak način vprašati. Ko sem šel danes tole snemati, so mi seveda otroci posebej ta mala, ki že malo več je vprašal, koga imaš pa danes in jaz sem rekel, koga le, Uroša Bitenca, pa vsi tako, kdo pa je to? Pa jaz rečem, kdo? Korgi! In je vas rekel, Korgi! In se rekel, zdaj pa za gledalce in poslušalce, ki niste, moče nimate majhnih otrok, pa ne spremljate filmske scene. Uroš Bitenc je posodil glas tudi filmskemu junaku Korgiju. Mislim, da je bil ta film lansko leto. Lani, ja. Je tako, ne? Kako si se pa v tej vlogi, evo, sploh znašel in kako se ti zdel, no, vse skupaj, cela izkušnja, še to povej, prosim. Ful je zanimiv, ne vem, verjetno se ne slišam, ampak Poloni po vratih začela malo praskati, tako da bi vedela, da se o drugih psih pogovarjam. Pozdravljam, dva psa imaš, ne? Dva psa. Ja, dva, Sherlocka in Poloni, tako da nisem imel težav se vživeti v logo psa. Kdo drug, najbrž je bil tudi to pogoj, da so te vzela, ne? Ja. Tako. Ne, ful je bil zanimiv izziv, pač sinhronizirati film. In je tok milo the best, res, ampak je pa, ti moš vedeti, da moš gledati najprej usta, pa moš poslušati v angleščini, moš gledati tekst, moš si zapomniti tekst, moš pol igrati in moš res zadeti spet v to, ki je bilo enega dela. Kar nekaj časa, pa vmes sem mogel še pet. Ti si gledal risanko? Jaz, otroci to seveda zmeri gledajo, ne, ali smo šli takrat še v kino menda, ali pa smo pol doma še to gledali, jaz pri teh risankah, če vsebe, če jih drugič gledam, pol z enim učem, ki drugega počnem, ampak ja, se je rekel, ta film pa vsem moram, to pa, že zaradi tega, ker... No, verjetno tudi, če kaj drugega delaš ali poslušaš, takrat, kaj je un del, kaj jaz pojem, verjetno pozornost takoj dobiš na to, ker ti si je mogla. Ja, mislim, da je to highlight mojega mišljena, takrat, ja. Ne, ker to, takrat je bilo prav, in te je šla z mano, ker pač ona pa res raztura petje, ne, tako da je imela kakšen
približen en nasvet, vsaj približen, kako nekaj zadanem, ampak ja, ni mi šlo jih najboljš. Po sem se pa pogovarjal, lani bi mogel, oziroma letos bi mogel še Scooby-Doo-ja sinhronizirati. Aha, bravo. Pa je pa korona vletela, tako da je šel film po zlu. Tako da očitno ni bilo tako slabo petje, no, da sem je potem še pokecal za še kakšen voice acting, ampak je pa to dobra izkušnja. Se pravi, zdaj voice acting si usvojil, itak imaš glas, imaš stas, kdaj bo Uroš Bitenc tudi na velikih platnih, kot, ne vem, kakšen simpatični inšpektor za igro ali pa kaj tazga. Ti, ne vem, če bom kaj on, kaj bomo videli, ampak predvsem pa mi zadnje čase odgovarja bolj biti za kamero, biti v tem kreativnem delu, produkcija in tako naprej, tako da trenutno sem bolj v tem. Stvarjam in delam te stvari, da jih pušam naprej. Tako da, piti on cam, pa pustimo ta. Lej, ne bom nikoli rekel ne, ali pa ne, ampak trenutno se pa nič ne ufuravam, da bi zdaj pa se grebo, ali pa moram, ko bo, če bo. No, sej, v bistvu, kje boš sploh našel čas pri vseh teh stvarih, ki počneš? Tudi zato, super, tole je bil super pogovor, Uroš, res, da imam še cel kupenih vprašanj napisanih, ampak daj mi samo za konec morva najnim gledalkam in poslušalcem, namenoma sem uporabil te besedi, ja, dat še kakšen moto, kakšen motivacijsko misel za konec, hashtag šport vsak dan je seveda itak super projekt. Vse ostalo, kar si v danes govoril, je zelo, bom rekel, inspirativno, motivacijsko. Človeka požene recimo ven v hribe na tek in tako naprej. Daj mi eno motivacijsko misel, kako bi vse najne gledalce in poslušalce zdele na vdušu, s katero mislijo bi jih poslal na svež drg pa švicat. Lej, no pressure, tako bom rekel, tudi če si ti en dan ne da, lej si povzem pauzo, posluši telo, posluši sebe najprej v prvi vrsti, ampak ne pa se šparati in preveč odlašati. Takoj, ko izgovori so brezvezni, tako da sam pet pa uživej. In mogoče si predstavljaj, da kaj, vsak dan se vpraši, kaj če bi danes bil zadnji dan, kaj bom naredil, pa s tem. Perfektno, Uroš Bitenc, bilo mi je veselje in čast, hvala ti še enkrat za čas, pa za tvojo, bo rekel, energijo, ki si jo zdele pustil v zadnji uri, nedvomno si vplival name, potrdim, si influencer, verjam, da tudi na gledalce in poslušalce, ki so zdele tam zuni, Uroš, lej, 2021 bo definitivno še boljše leto kot 2020, to sva rečeva, da bada podpiševa to, lej, ostan, bom rekel, zagrizen, zagrečen naprej, mi te bomo spremljali na vseh kanalih, spremljali tvoje projekte, ki ti gre odlično od rok, dober laufi, hvala še enkrat, pozdrav ženo, včerko in vse, obadva psa, srečno, hvala ti. Hvala ti, pa se vidimo na noči desetki 2021. Vezno. Ajde, srečno, čau. Čau. Super pogovor je bil tole. Spoštovane in cenjene, kot ste slišali in videli. Vsak od vas je, ali pa vsak od nas, je neke vrste influencer, ki vpliva na ljudi okrog sebe. Zdaj, kako bo vplival na njih, je pa povsem njegov odločitev. Vplivajte dobro in dobro se vam bo tudi povrnilo. Hvala vsem za spremljanje tegale podcasta, 8. epizoda podcasta za Gre do tek je bila tole. Šerajte, lajkajte, naročite se na kanal. Naslednji teden pa, ako bo sreča mila, prihaja goste prvi tuj gost, prihaja Din Karnazes, torej, če imate kakšno vprašanje za tega boga ultramaratona, enega najbolj znanih tekačev zadnjih 20 let, avtorja večjih uspešnic in človeka z neverjetno energijo, napišite v komentar, pošljate mi zasebno sporočilo do ponedeljka zvečer. Se že veselim naslednjih epizod, veselim vaših komentarjev, vaših vprašanj. Ostanite zdravi, ostanite aktivni, stante zagreti za tek. Jaz sem Marko Roblek. Vidimo se naslednji teden. Srečno!